Da ne zdržim več. Od pisanja me je zgrabil krč. Da ne omenjam duševnega krča, naredimo odmor. Kam pa greste? Ula, ustavi čivikajočega velikana. Če bomo morali poslušati še en rek, se bomo poneumili. In zdaj moj najbolj genialni rek dneva. Nikoli ne odlašaj na jutri, kar ti glavca smrt naroči. Dovolj. Reki poznaje, zdaj je čas za boj. Boj? Zdaj? Ja, ti lažnivi tatinski doli rogi še nikoli niso videli tvoje veličine. Sesuli bomo. Torej so vsi majhni kot ste vi? No, v tem primeru pa jaz, glavca, res ne morem zavrniti izziva. Olaf Gorirog, Liv Dolirog ima ob sebi velikana. Zabil nas bo v ta. Nas, torej mene? Gorirogi se ne bojimo velikanov. Nas bo ščitil general velikan glavca. Ha? Jaz? Ne, to ni pravično do drugega velikana. Sploh pa nimam prave generalove uniforme. Zdaj jo imaš. Jaz in moja gostja. Tam so zdaj tisti bedni Gorirogi. Tudi oni imajo za voščaka velikana. Šmec, to ni velikan, to je glavca. Ha? To je Smrk Grebač. Kako sem vesel, da je on in ne pravi velikan. Šmec, kako lepo je videti drugega smrkca, celo tebe, glavca. Hvala enako, Grebač. Čeprav si ti kriv, da sva pristala na tem trapastem otoku. Jaz kriv? Ja, če ne bi kar naprej jedel, ne bi bila tu. Tvoji možje naj se predajo, midva pa odsmrkajva. Moji možje, tvoji naj se predajo. Moji se že ne bodo predali. Dolirogi so tatovi in lažnivci. Divi tatovci ti, glavca, ti grozni grabež. Nihče ne bo zmerjal generala glavce Smrka. To pomeni vojno. Meni je prav, grozni grabež. Glede na glavčev priročnik za boljše bojevanje, naj gredo topovi tjale. Če bolje pomislim, bo njihov položaj na tisti sipini boljši. Povsem jasno postaja, da je naš general glavca čisti bedak. Te pite so sarkastične. Umakni se piškova pamet. Najprej banj na to banket. Meni se zdi, da je tej buči več do zmagovalne zabave, kot do zmage same. Kako krasen dan za bitko. Ogenj iz topov. Glave po konci, Gorirogovi. Končajmo to vojno. Pesek bi letil sedmič. Možje naprej. Nima smisla, veter je premočan. Ne ustavljajte se. Prej, ko boste premagali Goriroge, prej bo prišel do večerje. Ne ustavljajte se. General glavca Smrk ne trpi slabičev v svoji vojski. Ne razočarajte me, Dolirogi. Večerje me čaka. Ne morem verjeti, da sem tega čevekača imenoval za generala. Samo za njegov želodec ga skrbim. Vem, kaj misliš. Naš general glavca je naduti butec. Morda je res malce preveč vetrovno. Ustavite ogenj. Jutri nadaljujemo z bojem. Ja, jutri bomo nadaljevali. Tole bom končal pa zdaj. Pridite, pripraviti moram vojni načrt. Pripraviti se moram za zajtrk. Nekako moramo ustaviti ta dva. Morda, a stvari moramo vzeti v svoje roke. Vesel sem, da smo poravnali naše nesporazume, da smo se znebili hude težave. Res lahko sodelujemo, čeprav je tvoja babica res ukradla našo kuharsko knjigo. Kako si drzneš žaliti mojo babico? Dolirogi smo vrnili to knjigo. Ja, nikoli je nismo dobili. Je boste pa dobili zdaj. Toj, tisti vihar je nekaj razkril. Kuharska knjiga babice Gorirog. Verjetno jo je pred toliko leti sem zakopal veter. Gorirogi smo vam za to dolžni upravičilo, Liv.
Pozabi na opravičilo. Sposodili si bomo knjigo, Brunhilda pa bo pripravila banket. Nikakor. Če bo kdo kuhal po tej knjigi, boš to ti. Nisem si mislil, da se bodo moji možje obrnili proti ljubljenemu generalu. Ti, kaj pa moji predali dolirogi? Častili so me kot kralja. Grebač, glej, smrkci so. Hej, tukaj sva. Ne bo moč, a da smrk. Ne, niso se ustavili. Ti si kriv za to. Nisi kričal dovolj glasno. Jaz, ti si najbolj glasen tudi. Čakaj malo, zaradi prepiranja smo končali o tem. Skupaj se bomo skopali iz tega. Nima smisla. Žal sta Glavca in Grebač zavedno. Hej, tukaj sva. Zdaj bi že morali vedeti, da moramo biti na tako malem prostoru medsebojno bolj potrpežljivi. Ne skrbi, Ata smrk, odslej bom mlaskal predvsej bolj tiho. Mlaskaj, kakor glasno želiš. Gorirogi so že vedeli, kaj počnejo, ko so delali čelade. Zvodno so izolirani.